Zato, ker se nam zdi, pač, da vse, ki so ostali, so res že dolgo časa in se tudi to polik spremenila. Zato, ker obljublja spremembe in upamo, da jih bo tudi naredil, ko bo prišel tja, kamor si želi. In na splošno imamo občutek, da je sposoben, da bi lahko on to prevzel funkcijo. Ne? Tako da bi mu res lahko dal priložnost, da se pokaže, ker se mi zdi, da bi dost naredil za nas. Zato, ker je pošten, pa nima za sabo neki tacga, da bi ga bremenili. Ni obremenjen. Ker je ogromno naredil za samo občino, ne samo v okviru občine, ampak tudi širšo območje. Prijamem v Marjena, poznam ga kot župana, zauzel se je za mlade osebno zelo. Bil je pri mnogih projektih zraven, nas podprl in mislim, da bo na državni ravni to samo nadgradil.